Z vse bližjim koncem poletnih počitnic se začenjajo priprave in nakupi za novo šolsko leto. Za večino otrok je najbolj vznemirljiv prav nakup nove šolske torbe, zlasti če je na njej slika njihovega najljubšega junaka. A pri izbiri ne bi smel odločati le videz. Veliko pomembneje je, da je torba varna, ergonomična in prilagojena otroku. Zelo dobro je, da dobro pogledamo šolsko torbo, ki jo kupujemo. Da nas ne preseneti mogoče te junaki, ki jih naši otroci si želijo na šolski torbi, ampak da dejansko poiščemo torbo, ki ima utrjeno hrbtišče. Proizvajalci z različnimi motivi naredijo en model torbe. Pravzaprav gledamo, da rečem, enako torbo samo z drugimi motivi gor. Ne smemo pa pravzaprav zbrati torbo, ki ne bo ustrezala kakovosti, varnosti in pa ergonomiji. Moramo najti nek kompromis. Ne smemo reči, da njihova želja ni pomembna, ker delamo vse za to, da bi radi hodili v šolo. Pri nakupu šolske torbe višja cena ni nujno najboljša izbira. Na testiranju šolskih torb Zveze potrošnikov Slovenije so bile najbolje ocenjene tiste srednjega cenovnega razreda, ki so stale od 60 do 120 evrov. Starši naj bodo zato predvsem pozorni na lastnosti šolskih torb, ki bodo njihovim otrokom olajšale vsakdanjo uporabo. Potem naramnice, ki morajo biti nastavljive, lahko nastavljive, široke, zato da jih otrok lažje prime in nosi. Potem na primer prsni trak, ki pomaga pravzaprav pri stabilnosti torbe. Potem pa seveda morajo težji učbeniki biti pri hrbtu, kar pomeni, da je fino, če je notranji razdelilnik v torbi tako narejen, da ni samo en prostor v torbici in pa da je prazna torba že sama po sebi dovolj lahka, ampak tukaj moramo biti pozorni, da ne gre na račun ergonomije. Potem so recimo zelo pomembni odsevni elementi, še posebej v jesenskem in pa zimskem času, in pa da ima torba utrjeno dno, ker je pomembno tako pri nošenju, da ne vleče preveč dol torbico, in če recimo je kakšna luža, otrok mimogrede odloži torbo nekje, kjer je mokro, in da ne pride vlaga do zvezkov. Čeprav naj bi bili pri nakupu šolske torbe varnost in ergonomija ključni, rezultati testiranj kažejo drugačno sliko. Po ugotovitvah Zveze potrošnikov Slovenije, nobena od pregledanih torb ni izpolnjevala vseh varnostnih standardov. Težavo pa predstavlja tudi trend med otroki, ki torbo vse pogosteje nosijo prenizko, s čimer po nepotrebnem obremenjujejo hrbet. Mogoče ena zanimivost, da so nemški standardi za odsevne elemente, da bi morala biti petina torbe pokrita s fluorescentnimi barvami in kar desetina torbe z odsevnimi telesi, ki odsevajo svetlobo žarometov. Nažalost, niti eden izdelek na testu ni zadostil tem standardom, zato predlagamo, da jeseni in pozimi še dodatno pravzaprav damo na torbico dodatne kresničke. Šolska torba bo skoraj celo leto vsakdanja spremljevalka naših otrok. Zato naj pri izbiri ne odloča samo videz, temveč predvsem lastnosti, ki bodo poskrbele za varnost, udobje in zdrav razvoj otroka. Prava torba namreč ni tista z najljubšim junakom, temveč tista, ki bo otroku vsak dan olajšala pot v šolo. In prav zato se prvi koraki v novo šolsko leto začnejo s primerno šolsko torbo.